Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa, še iz soboške fazanerije, prizorišče četrte tekme v tem 23. krogu državnega prvenstva. Mura in Kalcer Radomlje se bosta pomerila. Prepričan sem, da je pred nami še kako zanimiva nogometna predstava. Da sta Mura in Radomlje tekmo v Murski Soboti odigrala v dveh delih, poizkuša zdaj Bobičanec s predložkom, precej dela je imel Šarič. Šarič je krenil, tudi tu nima prave pomoči soigralcev, moral se bo bolj kot ne sam znajti, pa potem našel dobro rešitev. Še enkrat bo Princ, mislim, da tisti ali pa celo Cerar, izvaja tako priložnost za goste, ki vodijo, strelec pa je Mrkonjić. 31. minuta. Četrti kot za Radomljane in tretji zadetek Mrkonjića na tretji tekmi v državnem prvenstvu. Tule vidite zdaj tudi sami. Tomislav Mrkonjić postaja eden najnevarnejših posameznikov pri bistveno več v zvezdni vrsti ali celo na bočnem položaju. Princ. Princ s predložkom. Nova priložnost za Radomljane. In zdaj sijajna obramba Ljubiča. Poizkusil je Ivan Čalušić. Blizu so bili gostje po višanju prednosti. Vključil Mihael Klepač, ki je vstopil v igro v nadaljevanju. Radomljani pa so prišli do prvega kota v tem drugem polčasu. Mrkonjić zdaj v vlogi podajalca. Na koncu pa, če sem videl prav, je Princ poizkusil, pohodil Maruško, nekaj težav, priložno za Čalušića in gost je vodil z 2:0, strelec je Šarić. Šarić je strelec, no zdaj pa so Radomljani izkoristili tisto, kar se jim je ponudilo ob nekoliko napadalnejši igri Mure in prišli do povišanja prednosti. 57. minuta, Ivan Šarić. Najmlajši v gostujoči zasedbi je dosegel svoj peti gol in se izenačil na vrhu klubske lestvice strelce v tem državnem prvenstvu s Gedeonom Kuzino. Prec za Kuzino, sam je Kregar pred vrati, Kregar strelja, še nevarno, pa Čalušić, ki poizkuša iz obrata, padel je Kuzina, ostaja 2:0. Bobičanec, o, zdaj precej prostora za Cipota, Cipot pred vrata. In tudi tu Muraši niso zabili gola, Klepač na koncu. Gal Princ, čestitke za zmago, nadaljujete s tole serijo bere točk na gostovanjih, že tretja zmaga zapored na tujem, pa četrta na zadnjih petih gostovanjih. Kaj je ključ Radomljano za te zmage, predvsem na tujem? Ja, na to odgovora sicer nimam, ampak vsako tekmo gremo z mislijo, da zmagamo, da bomo pustili vse na igrišču in zaenkrat se nam obrestuje. Danes ste bili tudi dovolj učinkoviti, praktično na tujem skoraj vselej, vi tudi v vlogi asistenta, tudi prekinitve postajajo vse močnejše orožje Radomljano. Ja, na tem veliko delamo na treningih, skoraj dvakrat na teden, tako da lepo je videti, da se ta trening poplača. 25 točk, kar lepo prednost ste si zdaj priigrali pred klubi, ki so na samem dnu, čaka pa vas ta dvoboj, tudi zelo pomemben v boju za obstanek, že v sredo doma proti Sežancem. Ja, zdaj se je treba dobro spočiti, do srede se pripraviti na nasprotnika. Vemo, da nismo še nič naredili, nismo si še zagotovili obstanka v ligi, tako da treba bo tudi v sredo dati vse od sebe na tekmi in zmagati. Klemen Pucko, trudili ste se danes, vendar ves čas se je nekako zdelo, da Mura ne najde prave poti do tiste želene igre. Kaj je bil danes razlog pravzaprav za vse tole, kar smo videli? Pa, jaz ne mislim iskati izgovorov. Mislim, da smo vzrok bili mi igralci, mi, ki smo bili na igrišču. Nažalost so nas danes Domžale premagale, ni nam uspelo prebiti njihove obrambe, bili smo totalno nenevarni za njihov gol.
ampak bomo poskusili dati glave gor do srede, ko nas čaka zopet zahtevna tekma. Se je toliko poznala odsotnost bočnih nogometašev, ki sta bila vendarle nekako tisti pravšnji dodatek Mure tudi v napadu na letošnjih tekmah, pa tudi v preteklih sezonah, govorim seveda o Kovsu in Šturmu. Pa seveda, da se pozna odsotnost vsakega igralca, ki manjka. Sedaj nas je nažalost tako doletelo, da smo na eni tekmi so nam manjkali trije igralci, ki so precej pomembni za našo ekipo, ampak gledajte, vsak igralec da maksimum na igrišču, tako da ne smemo iskati krivca pri teh igralcev, ki so danes igrali. Pravijo, da je ponavadi zelo dobro, če hitro sledi nova tekma, še posebej po porazu, da se ta čim prej pozabi. V sredo boste znova igrali doma, prihajajo Celjani? Ja, v sredo nas čaka že nova tekma, moram pokazati totalno drugi obraz na tiste tekmi in gremo dalje. Nermin Bašič, čestitke najprej za zmago tu v Murski Soboti, šele drugi poraz Mure doma, še en pokazatelj, kako težko je zmagati tu. Vi pa ste danes zmagali z 2:0 in zdi se praktično nič dopustili Murašem. S čim ste pravzaprav bolj zadovoljni s to zmago ali z dejstvom, da ste resnično povsem neutralizirali nasprotnika? Ma uvijek mi je bitno nekako da smo ozbiljni, da ozbiljno od prve do 90. minute, da taktički ono što pripremamo da pokušamo prenijeti na teren. Mislim da smo danas jako puno stvari oduzeli Muri, uzeli smo im dubinu, uzeli smo im druge lopte, uzeli smo im rekontre i kontre, prisili smo im da igraju na bok gdje smo i dupla, ali mislim da smo u prvom poluvremenu sasvim zasluženo pobijedili. Nije to u prvom poluvremenu da smo se branili, mi smo ipak malo visoko izlazi, markirali ih, ali malo pametnije, jer se nismo smjeli zaletiti ovako u jednoj Muri. I drugo po vrijeme jednostavno sam rekao, onca ne smijem ući da sad branimo neki rezultat. Znači prvi 10 minuta je krucijalnih da iziđemo gore, da pokušamo dati još jedan gol. Mislim da smo zasluženo danas pobjedili. Jednu fantastičan jedan klub ovdje ne može svak pobijediti. Jako lijepo se osjećamo. Čestitam svojim igračima na jednoj požrtvanoj, kompaktnosti, jednoj ozbiljnosti od prve 90. minute. Mislim da smo danas, ono što sam rekao prije, ozbiljno izgledali. To mi je cilj i da izgledamo tako u kontinuitetu. Nermin, neverjetno število točka Radomljanov u gosteh. Dobro vemo da tudi vi pravzaprav ne gostite doma tekmece, ampak vseeno, zakaj tam u Domžalah nekako ne steče, na tujem pa zmagujete kot po takočem traku? Ma ja, to je dobro oprašanje. Ne znam. Jednostavno, mi svaku utakmicu igramo u gostima. Jednostavno, koliko god su nam ljudi nekako u kući pokušavaju napraviti ambijent, u Domžalama smo kući, nije to. Ali radimo na tome, pokušavamo neke stvari promijeniti. Imamo veliki problem što ne možemo na tom stadionu trenirati. Dođete brži je teren, širi je teren. Jednostavno, treba ti 20 minuta da se malo snađeš na tom terenu. Nije to isto. Ali u svakom slučaju, radimo na tome da se poboljšavamo. Ako ovako budemo igrali, mislim da ćemo igrati kući na strani isto tako. No, zdaj igrate doma, že v sredo, kar pomembna tekma s Taborom. Zdi se, da so vaše delnice zdaj močno zrasle. Tabor pa ima kar nekaj težav tudi s poškodbami napadalcev. Ma imaju, ja ću generalno reći, Aluminij i Tabor su prednosti nad nama kao klubi, zato što se već 4-5 godina bore u prvoj ligi, imaju iskušnje, imaju igrače koji 70% od 2-3 godine igrali skupa. Mi smo se sabrali nekako, ja bih rekao, hodu radimo taktiku, kondiciju i te dvije ekipe su favoriti, ali mi želimo da ovako nastavimo, da radimo, momci zaista vrijedno rade, bore se za ovaj grb, stalo im je za Radomlje i ja mislim da se to vidi i te emocije koje momci pružaju na teren, što je meni jako bitno. Nisu to velike pare za koje igraju, ali želim da ostaju srcu i dušu za klub koji igraju, jer jedan je život tu gdje jesi, daj sve od sebe pa da ne budeš na kraju razočaran.